Zelo dobro je, da naredimo popkovino, pazimo, da šiv ni ravno na prevoju oziroma na zanki, pa tudi na sred ni dobro, da je, se pravi, jo spravimo tam nekam na eno tretjino, to bo najboljše. Poravnamo lepo, spravimo skozi oba ušesa, kjer gre hitra zanka. Oba lepo poravnana. Naredimo takole. Tole, tle skos. In krat skos, tole zašponamo. Zdaj pa približen na dolžini roke naredimo navaden kravaten vozu. In imamo eno popkovino, pa še eno popkovino. Takole. Ena, še ena. Običajna osmica. Skozi obe zanke, seveda, tam, kjer teče hitra zanka. Tle se bomo nekje pripravili, da bomo naredili sidrišče, ne tlele, ampak čim višji, kjer lahko še. Enostavno skopljemo. In naredimo T. Vzamemo trak. Naredimo kavbojski vozu, pazimo, da so prameni poravnani. In nasadimo na cepin. Tole ni najboljše. Se pravi, pravilno bi bilo takole, da izhaja spodaj. Imamo pa še drugo možnost. Druga možnost je pa narediti biče v vozu. Ga lahko naredimo s trakom biče v vozu. Nataknemo. Ampak naredimo takole, da gre sta tele dva okrog. Se pravi, na tale način pripravimo. Položimo do konca noter. Uponka z matico. Na dosegu roke biče v vozu. In smo pripravljeni za varovanje. Enako naredimo, če je to zgornji del vrvne ograje. V tem primeru
osmica, gledamo, da so prameni lepo poravnani. Upnemo in to je del ograje. Zdaj imamo pa še eno varianto, kadar če varujemo v zelo položnem terenu in bi bila velika, velika možnost, da s tem, ko stanemo, začnemo pult sidrišče ven, ker ni dobro, v tem primeru smo preveč daleč od centra našega sidrišča. V tem primeru lahko naredimo na tale način. Se pravi, vrv samo upnemo, se omaknemo za dost deleč in naredimo naslednje. Tle naredimo zanko speljemo skozi uho osmice, objamemo tole, kar je prišlo k nam, objamemo tudi vrv, ki je prosta in naredimo pol vozu. Na ta način imamo presep vozu, s kjer mu lahko reguliramo. Se obrnemo v krog in začnemo varovati. Na koncu naredimo spet običajen T, pripravimo vse, daljši cepin vedno uporabimo za vzdolžno. Krajši cepin pripravimo bičev vozu, ga objamemo in zapičimo za tega do dna. Tlele pripravimo uponka, imamo, zdaj pa z te strani, seveda to lahko tudi pohodimo s čevlji, da ja, fajn zabit. In imamo dvojno T sidrišče. Zdaj imamo pa tak primer, da cepina ne moramo do konca zapičati noter. Naredimo spet T, se pravi je snežna odeja zelo tanka, postavimo cepin počez, vzamemo krajši cepin, naredimo kavbojski ali pa zvrnen bičev vozu. Zdaj pa cepina ne moramo več zabiti do konca, tole do konca. Moramo zelo paziti, da je trak vedno na ratišču ležečega cepina. Ravno tako vse zabijemo navzdol. Takole pazimo, da je na vrh fajn zabit. In se pravi, tale cepin pazimo, da je do konca, do podlage in vozu, da je točno na ratišču ležečega cepina.